Stej, moj tovarišič Amruš, kaj počneš tukaj? Ja pa sej, to je moja hiša! Skrivala sem se. V hiši je nekaj kotičkov, kamor se da skrit. Zagreb 1990. Smo v isti hiši in za isto mizo kot prej. Ravno po ružinem pogrebu. Mama! Oči si z njeno žajfico proti Agra Pelerit! Mamo! Ja, kaj sem pa jaz vedel, no? No, a bo že kaj s tem viskijem? Nasmejte se! Da nič še ne vemo. Kaj še bo z našo državo? Se vidiš, kaj se dogaja. Ja, nas. Hrvate in Srbe. In Slovence. Slovenci niso bili nikoli naši. Ja, kaj pa Bosanci? Vi v Bosni boste pa še najgore. To je ego. Posledično se je 14. izredni kongres Zveze komunistov Jugoslavije zaključil. Mati Milo. Sranje. No, pa smo tam. Smo v letu 2011, 21 let kasneje, v isti hiši za isto mizo. Lucija! Večerja! Ne bom dvakrat ponavljala! Partnerja lahko od danes do jutri postaneta smrtna sovražnika. E, tako je, če se poročiš s pisom. Vsaj srknje. Gosti bodo vsaki tukaj. Poslušaj me, Vlado. Glej, da se ne boš napil. Nama se v tej hiši ni godilo slabo in jaz tej hiše ne da! Ne bom dovolila, da bi jo kupil kdo, ki bi iz nje napravil wellness. Ker sem sentimentalna, pizda. Oči, mogoče ne bi bilo slabo, če vzameš en zamah, ker ne bi radi videl, da narediš cene cepi.